Pozdravljeni. Še zadnjič danes v sklopu debate preko pogovora do Impulza razčlenjam tematiko mesto glasnik miru, lovorika ali izhodišče. No, da je naš naziv vsekakor izhodišče za novo obdobje slovenjgraške zgodovine, so si bili do sedaj enotni vsi razpravljavci. Pa kot veste, smo lahko slišali tako bivšega predsednika Republike Slovenije dr. Türka, kot recimo priznanega ekonomista dr. Kovača in druge. Na zadnje sem gostila tudi profesorja Karla Pečka, ki ni le gverilsko razmišljal, ampak pravzaprav na tak način tudi deloval. No, danes pa bom vse slišane impulze pretolmačila z županom mestne občine Slovenjgradec, gospodom Andrejem Časom. Dobar dan in dobrodošli. Dobar dan. Torej, slišali smo lahko konkretno pri prvi debati, da je kultura ključno vprašanje razvoja in da je potrebno pravzaprav poiskati nove vzorce bivanja za današnji čas. Hkrati pa smo lahko slišali, da ima Slovenjgradec dejansko zaradi svoje bogate zgodovine prednost, pa vas sprašujem, kako ne torej po vašem mnenju definiramo poslanstvo miru danes, oziroma dopolnimo odgovornost glasnikovanja, če govoriva o KGLU-ju, torej Koroški galeriji likovnih umetnosti, oziroma o sami likovni dejavnosti? Ja, strinjam se s temi trditvami, ki ste jih podali, da je kultura generator razvoja, da je kultura generator družbenih premikov in da tudi ima Slovenjgradec neke prednosti v smislu kreativnosti, v smislu razvijanja kulturne industrije in tudi učinkov, ki jih potem ima to na celotno ekonomijo. Vendar v drugem delu vprašanja se sprašujete, kakšno je danes poslanstvo miru. In tu pridem do nekega premisleka, oziroma do neke dileme, ki se mi pojavila pri teh razpravah o mestu glasniku miru in odgovori na to naše poslanstvo. Kajti po eni strani gre za čisto poslanstvo miru, po drugi strani pa največ govorimo o tem, kako bi mesto imelo od tega neke učinke, torej pogrešamo učinke, ki bi jih nam samo članstvo v tem združenju preneslo in čisto konkretne torej te učinke na turizem, na obisk, na ekonomijo. Te stvari torej nista čisto samo umevno povezani. Ne? Pravzaprav bi morali razmišljati o samem poslanstvu miru in vprašali ste v današnjem času, kakšen je pomen te besede in če zdaj se vrnemo na to, da je mesto dobilo ta naziv zaradi aktivnosti mesta, predvsem aktivnosti na področju kulture, konkretne likovne umetnosti v 60-ih, 70-ih letih, lahko ugotovim, da gre v bistvu danes za popolnoma drugačne kontekste, da je takrat v globalnem kontekstu šlo za drugačno svetovno situacijo. Imeli smo hladno vojno, imeli smo blokovsko delitev sveta, Jugoslavija pa je bila mlada država, ki je bila nekje na sredi, vsej predstavljala se je na sredini. In mladi umetniki v tistem času ali pa neki družbeni aktivisti v Slovenjgradcu, vemo, da je šlo za manjšo skupino mladih družbenih aktivistov, so pravzaprav imeli veliko srečo, da so v tistem času z idejo, ki je bila pravzaprav tudi provokacija, če danes razmišljamo v tem smislu, spomnim se ene stare Žižkove teze, da je bilo v jugoslovanski družbi ali pa nasploh, da je najbolj subverzivna pravzaprav tista dejavnost, ki vzame dobesedno ideologijo. In na nek način so mladi aktivisti v Slovenjgradcu vzeli dobesedno neke predpostavke jugoslovanske države, mir, humanost, prijateljstvo in so pod temi idejami predlagali projekt torej, mednarodne razstave z to temo in gradne galerije in vse podobno. In ker je država pravzaprav takrat rabila mednarodno prepoznavnost, potrditev, je to idejo zagrabila. In če tega ne bi bilo, tudi ne bi bilo mogoče
izvesti te razstave, ne bi bilo mogoče zgraditi nove galerije in podobno. In torej na nek način je država naivno prevzela to provokacijo, vzela dobesedno in tako se je projekt lahko izvedel. Seveda takrat nihče o tem ni razmišljal, ker se tudi ni teh vprašanj postavljalo. Ampak z današnjega zornega kota gledano, mislim, da je bila ta zgodba uspešna ravno zaradi tega. In ni bilo težko, ko je enkrat bil sprejet ta koncept oziroma projekt, seveda se je z malimi napori lahko zaukazalo, zgradimo. Župan je pač poklical tri direktorje, dajte, tole bomo zgradili, to mora biti v petih mesecih gotovo ali pa v enem letu. In tako je to šlo. Seveda iz tega je nastala potem zelo uspešna stvar, ki so vsi s pridom izrabili in se z njo okoristili na nek način. No, današnji čas je seveda drugačen. Tudi, če gledamo zdaj globalno, mir, kot je bilo večkrat omenjeno v prejšnjih vaših diskusijah, ni samo odsotnost vojne, ne? Danes imamo drugačna žarišča, drugačne konflikte. Če gledamo, je pravzaprav, ljudje živijo bolje kot pred 50 leti, ampak vseeno imamo žarišča. V Egiptu recimo so tudi pod Mubarakom živeli veliko bolje kot prej, ampak vseeno so nastaljeni miri in podobno je druge, tudi pri nas. Ne moramo reči, da statistično standard pada, ampak pričakovanja rastejo in pričakovanja so vir novih konfliktov. Torej, konflikti se porajajo danes iz drugačnih vzrokov in zato bi morali tudi na novo definirati zavzemanje ali poslanstvo za mir. In kako bi ga recimo vi na novo definirali, kot župan vas sedaj sprašujem, ki recimo poznate ja, neko akutnost, recimo Koroške, Slovengradca? Ne moramo biti neskromni pa se postavljati v vlogo, da lahko mi te stvari, seveda lahko... No, recimo razmislek o neki ja, novi definiciji. Morda. Zdaj, kaj nekih usmerjati tega ne moramo. Tako kot v prejšnjem sistemu, v stari državi država ni mogla prepovedati kreativnosti ali provokacij, no pravzaprav ustvarjalnosti, tako jih danes tudi ne moramo zaukazati. In jaz mislim, da družba ali pa lokalna skupnost neke celice družbe lahko pač omogočajo odprt prostor, v katerem se potem generirajo kreativne ideje, torej družbeno-kritična umetnost, ki skozi refleksijo družbenega dogajanja pač daje nove rešitve in podobno. Konkretno recimo obstaja mreženje torej teh mest glasnikov miru. Pa me zanima, kako se torej izkorišča to mreženje v današnjih časih? No, zdaj smo pa pravzaprav v drugem delu, ne, v katerem je bilo pa največ govora v vaših prejšnjih pogovorih, ja. Kjer pa je šlo za čisto menedžerski pristop, ne, in ravno tu smo teh tem, ne, da kolikor se spomnim tega pogovora, bi naj bilo nekako tako, torej poiščemo mlade ljudi, ki so kreativni, izberemo nabor produktov, potem pa upeljemo marketing in zadeva mora laufat. To je podobno ja. Nekako dejavno. To je menedžerski pristop, ampak ja. Ravno to je tisto, da mi ne moremo izpeljeti tega z nekim menedžiranjem ne? Ali pa z mestnim načrtom in podobno. Lahko ustvarjamo odprt prostor, imamo institucije, imamo infrastrukturo, in znotraj tega ali pa izven teh institucij se mora pa ustvarjati ideje. Ampak vendarle verjetno obstajajo kakšni projekti znotraj mislim, tega mreženja? Mislim, da ne. Sej, pogledajte, ta odprt prostor, ki bi potem družbeno refleksijo generiral, mi moramo delovati tudi kritično misel glede tega samega naziva, glede torej ničesar ne smemo zdaj zavirati in menim, da je prav, da se v nekem času na novo definira celoten projekt. Takšen, kot je zdaj, res nima smisla. Konference, ki se prejejo v enem in drugem mestu, kolikor sem jaz to opazoval, tudi v drugih mestih ni drugače, ne? Mi se dobivamo. Iz tega res raste ena prepoznavnost, torej ta identitetni kapital, kot ga imenujejo profesori. Raste tudi naš socialni kapital, torej mreženje, stiki, povezave in tudi to ni zanimrljivo, to je seveda dobro. In mislim, da so ravno s tem namenom tudi druga mesta v tej asociaciji. Medtem ko sama
forma zauzemanja za globalni mir ali pa za mir, pa mislim, da je bolj anemičen na dejavnosti. In pišemo dolge deklaracije, danes vemo, da tudi organizacija Združenih nacij je bolj ali manj neučinkovita, ni preprečila dobenega žarišča, dobenih novih genocidov in podobno. In tako tudi zgleda ta naša asociacija Mest glasnik miru. Seveda, ne bom rekel, da tudi to ni na nek način koristno. Zdaj, vsak korak, vsako majhno naprezanje za to je tudi pozitivno. Ampak seveda ni pa ravno tisto to pravo. Sami ste torej dejali, kot so tudi profesor recimo pri prvi debati opazili, ta naziv da torej identitetni kapital. In nekako sama razumem morda kot željo oziroma kot skrb, da se zdržuje ta identitetni kapital, po drugi strani pa ste recimo dejali, da bi bilo morda potrebno na novo definirati. Kje torej med to identiteto in ponovnim definiranjem najti torej neko vago po domače povedano? Ja, tega jaz sam ne bom znal povedati. Menim, da se bojo porajale nove ideje, dovolj provokativne, dovolj družbene refleksije se bo samo od sebe porajalo, če bomo le omogočili odprt prostor, v katerem bo lahko to nastajalo. In menim, da te pogoji v mestu so. Če niso na pravi način ponujeni, se mora pač pojaviti inicijativa, ki bo to sama se izborila. Nihče ne more tega ponuditi po svojem vzorcu. Razumem. Zdaj sem pa pred časom sama naredila anketo in sicer zanimalo me je, kako občani torej vidijo naziv mesto glasnik miru. Pravzaprav so na nek način razočarani. Kako pak razočarani so pravzaprav nad celotno politično situacijo, ne zgolj nad tem nazivom. In konkretno, recimo, če ostaneva pri nazivu, dejali so, da ali naj se nekaj naredi v sklopu torej tega naziva, ali pa preprosto naziv vrne. Pa vendarle imam samo občutek, da tako preprosto tudi ni, no? Ne, mislim, da da se lahko tudi v obstoječem delovanju v Združenju mest glasnikov miru Slovengradec najde tudi neke učinke za mesto. Torej zdaj govorimo o teh, ne samo o poslanstvu miru, ampak o tem, kako Slovengradcu najde učinke iz delovanja v Združenju mest glasnikov miru. Tu se srečujemo z župani drugih mest in vsaki ti pogovori seveda lahko prevede tudi do konkretnih sodelovanj, do boljše povezave in seveda preko raznih programov, ki bi lahko iz tega nastali, pa seveda mesto lahko dobi nove priložnosti. In nove priložnosti skozi kulturo in skozi umetnost in seveda skozi to tudi nove obisk, nova delovna mesta in podobno. Tako da za zanemariti ni, treba pa biti odprt za nove ideje. In te ideje morajo priti od ljudi, od vseh ustvarjalnih občanov Slovengradca, tudi od drugod. Gospod župan, najlepša hvala za vse povedano in seveda za konkretne odgovore na temo. Hvala tudi vam za vašo pozornost. Sicer pa vam lahko že v tem trenutku napovem naslednjo tematiko, seveda prav tako v sklopu debate preko pogovora do impulza. Ta se glasi obrtništvo in rokodelstvo, priložnost ali zgolj tradicija. V tem trenutku pa kot rečeno hvala in srečno.